Hola, živijo, danes je nedelja, Rožnik, ne vem kjer, 9. Ampak to sploh ni važen. Važen je to, da sem pred par dnevi dobil rešitev, diplomiral iz ekonomije. Kako in koliko sredstev in denarja potrebujemo za 2 milijona duš v Sloveniji. 300 sadnih dreves za 2 milijona je 600 milijonov sadnih dreves. Je računano povprečno po 10 evrov sadika, okrog 6 milijard. Pa dodamo še malo mafijske provizije, recimo 1 milijarda še za delo, da se to posadi, pa 1 milijarda za veselico. Pridemo na 8 milijard evrov sredstev in v 8 milijardah evrih je po 7 letih celotna Slovenija v zasluženem penzionu in se preživijo od sadov posajenih 300 rastlin, dreves, zelišč. In to je malo manj kot en državni proračun mafijske države Slovenije. Za penzijo samo en letni proračun. Tako da smo rešili svetovno ekonomijo in tržno gospodarstvo. 8 milijard. En letni proračun in čez 7 let je konec ekonomije. Vsi so v penzionu. To bomo naredili. Zdaj bi pa še sporočil tem lefantom, 4, ki so se odločili, da bojo 1 milijon dreves posadili. Naj posadijo sadna drevesa. Da bojo imeli kaj za usta. Za dušo in duha. Jaz že sedim en let pa pol. Še ne 50 rastlin posedim. Pa boste pa lahko prišli pogledati v Zlato jamo. Kako sem to izvedel. Do takrat pa uživajte v senci. Prej boste naredili, prej boste v penzionu. A je tako, Luna?